Za šolarje je pomembno, da kljub polnemu šolskemu urniku ne zanemarijo svojega športnega udejstvovanja. Pri vrhunskih športnikih pa se lahko zgodi ravno obratno. Zaradi številnih in intenzivnih treningov lahko marsikdo v tem času pusti šolo ali študij ob strani. Zato na Olimpijskem komiteju Slovenije s programom Dvojna športnikova kariera in s pomočjo pri pripravi novega študijskega programa Management v športu poskušajo športnikom stati ob strani tudi na tem področju njihovega življenja. V januarju je Fakulteta za organizacijske vede Univerze v Mariboru dobila zeleno luč za novo študijsko smer – Management v športu, ki se bo začela izvajati prihodnje študijsko leto. In prav s to smerjo želijo študij še bolj približati tudi širšemu krogu vrhunskih športnikov. Morate vedeti, da tudi športnik je v neki sredini, zelo dolg časa ostraja v eni sredini, tudi 25 let recimo lahko. In on je v tej sredini domači, ni veliko iz psihološkega vidika, je veliko lažji, da on nadaljuje svojo drugo športno pot ali pa drugo kariero znotraj športne organizacije, kjer jo pozna. Vendar zelo veliko se pojavi pri športnikih, da niso ali usposobljeni ali niso kompetentni za to delo. In ravno taki programi bojo športnikom tem, ki želijo ostati v športu, pa ne želijo biti trenerji, da bojo lahko svoje znanje v športu, svoje izkušnje, svoje poznanstva prenesli naprej v šport in na mlade. To je tudi ena od velikih koristi, ki jih pričakujemo od tega študija, je to, da bo šport skozi ta študij pridobival kadre, ki bodo bistveno bolj kompetentni za management športnih organizacij, ker vemo, da svet okrog nas se spreminja, pogoji funkcioniranja športnih organizacij se spreminja, financiranje se spreminja in bomo rabili vedno bolj kompetentne menedžerje, da bodo znali vse te stvari usklajevati in jih seveda ustrezno aplicirati na management športne organizacije. Program je zanimiv zaradi tega, ker se bo izvajal tudi nadaljavo, torej ne samo klasično, da pa ne bo izvodenel oziroma se ne razvijal v smeri, ki bi bila nepotrebna, imamo svet programa. V svetu programa pa so športniki, športni delavci, tako da nam neposredno ves čas svetujejo in ga bomo potem tudi usmerjali v smer, da bo uporabna, torej da bo program res živel. Nekdanja športnika, alpska smučarka Petra Robnik in skakalec v višino Rožle Prezelj, ki se oba študijsko že spogledujeta z doktoratom, dobro poznata probleme dvojne športnikove kariere. Od športa se ne da živeti, ne saj v takem športu, kot sem bil jaz. Vedno sem tudi imel željo nekaj več, to sem tudi pač dokazoval v športu in tudi zdaj v študijski karieri. Res je bilo težko, zelo veliko je bilo odrekanja, moram reči, da na momente je bilo kar naporno. Je pa tako, da pač mogoče sem kakšen let dlje študiral kot ostali, ampak se je zdaj na koncu to niti ni pomembno. Takrat, ki je vrhunc v alpskem smučanju, vrhunc sezone, takrat seveda sem malo manj časa posvetila študiju. Takrat, ko pa v bistvu sem imela več časa na razpolago, sem ga pa tudi temu primerno izkoristila. V bistvu vedno je dobrodošlo, da imaš več področji močnih v življenju, ker nikoli ne veš, katero ti bo bolj koristilo. Športniki potrebujejo tudi pravo spodbudo, da se odločijo za dvojno kariero. Tle je izredno pomembna ta družbena odgovornost v športu, se pravi od trenerjev, športnih organizacij, da v to smer, spodbujajo in pa tudi ozaveščajo mlade. Tako Rožle kot Petra svojima študijama in delom ostajata v stiku s športom in športniki. Pri tem, da jim predstavimo možnosti preko sistemskih ukrepov, programov, projektov, ki se na nacionalni ravni izvajajo in v bistvu možnosti na področju dvojne karijere, se pravi, kako podpreti čim bolj njihovo športno karijero po eni strani in na drugi strani, kako jim omogočiti čim lažjo izobraževalno karijero. Z namenom in ciljem, da v bistvu je športnik kasneje se lažje vključ v življenje in v normalno življenjsko okolje, je zaposljiv in v bistvu tudi kasneje uspešen v svojem življenju.